zvok. Navdih. Audio festival Radia Slovenija. Na odru v avli Cukrarne. Odbiti atmosferci lovijo ravnotežje. Voditeljica Maruša Kerec. Dober večer, Cukrarna. Jaz sem Maruša in to seveda ni odbita dobita, ker bi Anžeta opazili. Žal ga ni, žal je zbolel, vsem nam je žal, da ga danes ne bo z nami, ampak upam, da bom dovolj dobro zastopala barve odbite dobita. Brez dvoma bo šlo dobro, ker sem izbrala pač dobra gosta, ne? Nina in Ciril, Nina Gaspar in Ciril Komotar, dobrodošla na Audio Festivalu. Živjo. Dobro večer, zdravo. Počutje, smo vaju zvabili pač na drugo stran mikrofona, torej, kaj treme? Super mi je, upam, da ste v redu razpoloženi še vedno. Drugač pa, jaz sem v bistvu kar malo metuljčke, priznam, pa vesela sem po eni strani, sicer ful bi bila vesela, če bi vam že tukaj, pa še ostala dva atmosferca, ampak glede na to, da sem jaz sama, ko stvarjam podcast, se mi zdi tole edino fair. Ciril. Jaz moram zdaj priznati, da se najbrž počutim še malo bolj, tako bom rekel, morda sem celo jaz kriv, da Anžeta danes ni tukaj, ker smo prejšnji teden snemala skupaj podcast Atmosferci, pa se mi zdi, da sem bo jaz malo nahoden. Jaz sem že Hvala, ok. Hvala, Ciril. Njega pa ni tukaj. Dobro, bomo poskušali no takole, ampak dobrodošli še enkrat vsi vi. Lepo je videti poslušalce treh, bom kar si drznila reči, prepoznavnih podcastov in nas pohvalila že kar takoj na začetku. Odbite dobite, kot veste, podcast Vala 202, ki sodobne tehnologije umešča v prostor in čas. Atmosferci pripovedujejo zgodbe ovinkov in zavor treh avtomobilskih sanjačev. Prav je, da poleg Cirila omenimo še avtorja, to sta Saša Kapetanovič in Jure Gregorčič in podcast Lovim ravnotežje, podjetniški podcast, ki odpira prostor iskrenim in raznolikim pogovorom. Ko nas takole pogledam ali pa preberem, zdi se, da nimamo veliko skupnih točk, niti skupnih poslušalcev, nagovarjamo nišne publike, z nenujno mainstream temami, ampak imamo zvesto publiko, tudi če vsak svojo. Skratka, uspešno smo zgradili podcast skupnosti in zato je naše glavno vprašanje za nocoj, kako nam je to uspelo. Ciril, zakaj bi slovenska javnost potrebovala podcast o svetu avtomobilizma? A ste si to vprašanje sploh zastavili, preden ste začeli, preden ste postali priljubljeni? V resnici ne. Je že res, da smo vsi tri avtomobilski novinarji s precej dolgim stažem, ampak zdaj, jaz najprej pravim, da smo nekako vsi tisti, ki nam je mar za avtomobile, za mobilnost, za tehniko nasploh. Slovenci smo narod tehniške kulture in to je, se mi zdi, da tisto naše bistveno poslanstvo. Zdaj pa, če govorimo o avtomobilih, o mobilnosti, ali pa tudi v ljudeh, a veš, kaj si rekla, a se naše oziroma, a se naši poslušalci križajo. Jaz upam, da se. Se podcast je znam potem, da zna dosešteno širino, ki je mogoče kakšen vlog ali pa ki je podoben ga preprosto ne zmore. Mi stremimo k temu, da povabimo pred mikrofon tudi ljudi, ki si mogoče na prvo žogo nimamo kaj dosti zapovedati, pa se pol običajno zgodi ravno nasprotno. Tako da ja, mi se radi pogovarjamo o avtomobilih, pa o tehniki, pa o vseh tistih stvarih, ki jih poganjajo, pa štromu, pa bencinu in tako naprej, ampak v osnovi se pa sam zelo radi pogovarjamo z ljudmi. Tako no. Nina, zdi se, da podjetniški podcasti imajo v štartu vsaj malo več možnosti kot neki še bolj nišni, naprimer, kot sta tehnologija in avtomobilizem, ne nujno, ampak seveda priljubljenost neke vsebine podcasta absolutno ni samoumevna. O čem si razmišljala pred prvo epizodo? Ok, preden odgovorim, bi samo eno stvar povedala, tukaj je Ciril rekel, mene naprimer avtomobilizem, tehnika, pa te stvari, ki jih atmosferci delajo načeloma, ne zanimajo, ful rada prisluhnem podcastom, ki jih ustvarjajo, ker se mi zdi, da ful dobro
furajo vsebino in pogovore z gosti, ki jih imajo. Naprimer, tako, to je že klasičen primer tega, kar je cilj rekel, jaz tudi definitivno grem na njihov podcast in poslušam marsikakšno epizodo. Kar se pa tiče podcasta Lovim ravnotežje, če se zdaj predstavim mene 4 leta nazaj, ko sem začela razmišljati o tem, jaz sem podcast ustvarila mal egocentrično, zato ker sem si ful želela določene tematike odpirati, ki jih nisem v našem prostoru takrat še slišala. Odločila sem se za podjetniški podcast, ker sem primarno decembra 2019, ko sem ga lansirala, hotela dati prostor malim mikropodjetniškim zgodbam, ki se mi zdi, da so tisti steber naše družbe, tako kot je rekel cilj tudi tehnika, pa avtomobilizem, pa te stvari. Nekako sem hotela dati prostor in žaromete na te zgodbe. Danes je ta podcast širši od podjetniškega. Jaz ga puščam v tej kategoriji, ker še vedno bi želela večino epizod dajati tem zgodbam, mislim usmerjati v te zgodbe. Vmes se je zgodila en kup enih stvari, ne? Vključno s tem, da sem jaz kariero zamenjala, vključno s tem, da se je vmes zgodila globalna pandemija, glih 1-3 mesece kasneje, ki je vse skupaj potisnila v take smeri, ki si jaz nikoli nisem predstavljala. Kaj sem jaz takrat razmišljala? V bistvu je to prvi projekt, ki sem ga jaz se lotila, pa vedela, da nič ne vem. Tako zelo iskreno. Kot največji ziharaš pa control freak sem šla prvič v življenje v en projekt, ki sem se ga zelo ljubiteljsko lotila in še danes neskončno uživam v tem, kar delam. Glede odbite dobita, nisva imela dileme o tem, ali je neka mogoče nišna vsebina, tehnologija, ki ne nujno zanima vsakega državljana, primerna za javni radio, ker je absolutno nujna in tudi v uredništvu pač tu ni bilo nobene dileme. Se pa spomnim, da ne da je bila takrat težava, ampak je bilo vse malo čudno, da nek sproščen format, kjer strokovnjaki, doktori znanosti ali čisto navadni ljudje v etru nacionalnega radija kramljajo, da se z gosti tikamo in da se tudi ojoj, kdaj smejimo. Skratka, je bil čuden pogled ali dva na začetku v redakciji, ker sva z Anžetom korenito posegla v nek tradicionalen radijski format obravnave nekih resnih in nekih pomembnih tem in se ga lotila drugače, ampak to so bili začetki in absolutno ni bilo dileme, ali nišni podcast potrebujemo. Ne, a ni hecen, da v resnici na koncu dneva čisto sen, a gre za ekstremno nišo ali pa ne, če je sogovornik zanimiv. Mi se za božjo voljo, mi smo imeli pred mikrofonom dizajnerja super jaht, ki se prodajajo po 500 milijonov evrov. Mislim, kaj je bolj nišnega na svetu od tega, pa so vsi hoteli ta podcast poslušati. Hočem reči, da jaz se s tem, kaj je nišno ali pa ni nišno, sploh ne obremenjujem in v osnovi se s tem zares ne obadamo čist nič. Pomembno je, če ima človek kaj zapovedati. Ker si rekla ti, Nina, si se posvečala majhnim podjetjem, ki tvorijo hrbtenico, ne, slovenskega gospodarstva. Ne? Kako se, prej ali slej se v pogovor zaletiš tudi na mobilnost pa avtomobile. Se ljudje se mi zdi, da se prepogosto ali pa vse pogosteje zavedajo ali pa začenjajo zavedati, koliko njih majhnih, srednje velikih pa mikropodjetij v Sloveniji je pravzaprav kar prežetih z sodelovanjem z avtomobilsko industrijo. Se to človek ne more verjeti. Jaz skor ne objavam ene vsebine ali pa enega vloga ali pa enega kontenta, da se mi pol nekdo ne bi oglasil, pa rekel, hej, Toyota si testiral, ja, mi pa značke delamo, on napis Supra pri nas nastane, pa za BMW delamo, pa pripeljem Mercedesa na test, pa reče, ja, veš, da to je pa tale Gabriel Aluminij, on pa dela pa za vse BMW, Audi, pa Mercedes te prekrivala aluminijska, ki so čez zvočnik, ki piše pol Burmester gor, pa tako. Veš, tega je pri nas zares ogromen, tako da, pa ne samo mobilno, še kaj drugega, važno, da so ljudje zanimivi, pa niša gor ali pa dol. Ko smo pri izbiri vsebin in gostov, Nina, kako pomembna se ti zdi odgovornost tvoja? A veš, v tradicionalnih medijih bi bila urednica, avtorica, novinarka, producentka, PR-ovka neke vsebine, oddaje, zdaj si podcasterka, torej nihče odgovornosti od tebe ne zahteva.
Razen seveda poslušalcev, morda, ne vem, koliko se z njimi o tem iskreno pogovarjaš, ampak v svetu podcastov je tudi veliko slabih ali pa neverodostojnih vsebin, seveda s poplavo in priljubljenostjo nekega formata. To pride, to sodi zraven. Ali čutiš odgovornost do svoje publike? So pomembne vrednote gostov, ki jih povabiš? Ja, absolutno. Zdaj, mogoče ena stvar, prej sem omenila kontrol frika, pa perfekcionista v sebi, pa mogoče lahko povem, da sem 20 let delala kot PR-ovka in sem obremenjena in počasi spuščam ta nadzor nad vsemi detajli v tem smislu, da pustim, da pogovor teče in tako naprej. Ne puščam pa tega, da v bistvu sem jaz ful zahtevna do tega, kar spustim v eter. To ne pomeni, da zdaj vsako besedo okrog obrnem 10-krat ali pa dajem mašnice gor. Je pa bistvenega pomena v tem, da jaz vsak teden, tako kot vi, ne, vsak teden dajem ven epizodo. Meni je najbolj pomemben čas, ki ga moje občinstvo podari mojim vsebinam, ali pa tako, kot je prej Ciril omenil sogovornika, ki je delal luksuzne jahte, ki mislim, da bi 2 ure dolg pogovor in še malo čez, no 3, kar tudi pove svoje, kako to podcasti vzdržujejo lahko tako pozornost. Jaz imam zelo veliko odgovornost do časa, ki ga moje občinstvo nameni vsebinam, ki jih jaz pripravim. In zelo velike energije usmerjam v to, komu omogočam, da ta čas nameni z mojim občinstvom. Tako da ja, absolutno se zavedam svoje odgovornosti, to mi je ful pomembno in nekoč, ko bom velika in ko si bom to lahko prvošla, si želim imeti tudi mogoče kakšno ekipo, kakšne stvari, če gremo neke konkretnejše tematike, da tudi kakšne stvari preverijo, neke fact-checke delajo in tako naprej. Mislim, da zdaj sem imela 2-krat tak primer, ko bi bilo dobro, da bi kakšna stvar preverila, zato ker so potem se javljali mali ljudje z drugimi informacijami, ali pa da je bila kakšna stvar tako mogoče malo netočno povedana, kar se mi zdi tudi super, tako da je ta dvosmerna komunikacija z občinstvom. Ampak bi si želela nekoč biti tako kot moji kolegi podcasteri, ki v tujini, ki imajo zelo velike ekipe, ki jim te stvari še zraven delajo. Jih pripravljajo na vsebine in predvsem preden gre v eter, preverjajo. Tako da, ja, ful pomemben. Ciril, kaj pa odgovornost do nekih tem? Avtomobilizem v dobi podnebnih sprememb, ko od odločevalcev pričakujemo, da so mesta bolj zelena, z manj avtomobili, z več kolesi, ko se v evropskem merilu zdi, da smo popolnoma nazadnjaški, ker vsak sedimo v svojem avtu in ker imamo obupen javni prevoz. Ali o tem razmišljate? Ali se bojite, da bodo vaše vsebine za del javnosti popolnoma nepomembne ali škodljive, ali se s tistim delom javnosti pač ne obremenjujete? Dobar, ali boste drugo leto govorili samo o električnih avtomobilih? Ne, lej, kakorkoli mi pravimo, da smo bencinski bratje, pa nam sede tudi old school tehnologija. Dejstvo je, da je mobilnost, pa mislim ne samo mobilnost, da smo kar vsi na enem takem velikem razkrižju, razpotju, kjer se je že, pa še veliko stvari se bo zamenjalo. In mi tudi, če hočemo govoriti samo o V8 mašinah, se preslej v praktično vsakem podcastu zaletimo tudi v, dajmo reči, zeleno mobilnost v navednicah, kamar zdaj to je, včasih pa vse ni. A veš, ne moramo pa pobegniti od tega tudi, da Slovenija je na nek način zelo primerna za ekomobilnost, pa za štromo avtomobile, pa imamo čez 200 tisoč hiš, pa imamo možnost, pa imamo veliko sončnih leg, pa v osnovi vse te stvari bi pri nas lahko štimale, sam pol pa kupna moč trga ni dovolj velika, pa javni prevoz je ponekod zares slab, pa počasen, ne pa čist povsota, ne. Pa malo je modno tudi voziti električen avtomobil, pa ne vem, jaz tudi pravim, da električen avto tudi ni za vsacega, no. Jaz se veliko vozim z Maribora v Ljubljano in polnilna infrastruktura na poti je pomankljiva, slabo dela, v Ljubljani živimo v bloku, v Mariboru tudi živimo v bloku in kje ne zdaj z tega hodiča polnem. Tako da ja, ves čas govorimo o tem, tudi zato, ker so električni avti, ne glede na to, koliko smo glasni, da imamo radi V8 Rumble pa te fore, a veš, so super avti. Jaz sam sebe zalotim, kako uživam v električnem avtomobilu, zelo fino pospeš, pa je zelo odziven, pa se zelo lepo pelajo, pa tako. Mislim, mi ne bežimo od tega, pravzaprav to tematko, ravno zato, ker ljudi toliko zelo zanima, hodi še nas zelo zanima, kakšni odgovori nas čakajo, ko
A veš, v Bruslu se tudi mrske spiše, pa bolj premal prever, pa nas bo pa 2.35 lopnil po glavi. A ne? Ampak vprašanje, kaj še bo, ko prihajajo, bom hitro zaključil. Sintetična biogoriva, pa še mrske drugega, pa vodik. Ne? Tako da mi ne bežimo od tega. Mi govorimo o elektromobilnosti praktično vsak podcast. Ne bom ti še pustila, da zaključiš, ker mene tudi te stvari zanimajo. Kaj je največji mit, ki se drži električnih avtomobilov v Sloveniji? Po mojega kot avtomobilistični novinar z res bogato dolgoletno kariero slišiš kakih neumnosti ali smešnic na dnevni bazi? A veš, kako je zdaj s tem? Samo to bom rekel. Vsak ima enega strica, ki pravi, moj Passat gre pa 1200 km do Dubrovnika, pa nazaj grem, ne? To je zdaj tako, ja, dober star dizel se bo vedno daleč pelov, pa se mi zdi, da so ljudje kar malo ogrožene počutijo ali pa počutite zaradi vseh teh električnih avtomobilov, ki prihajajo. Prvič, še vedno imate izbero, drugič pa, pač električen avto ni za vsakogar, tisti, ki se ga pa umisli, to se pravi, primeren kupec električnega avtomobila, pa teh težav s polnjenjem, ki jih tako vsi poudarjajo, sploh nima. Težave s polnjenjem električnih avtomobilov imamo vsi mi, ki nismo primerni za njih, ki ni vsak primeren za tako mobilnost. Ne? Tako, ki ni vsak za na elektroskuter stopiti. Ne? Veš, dva na leto mreta pri nas za to. Hočem reči, da kdor pa ima električen avto, pa si ga kupi, pa na letni bazi za polnjenje porabi manj časa kot voznik, ki tanka bencin ali pa dizel. Samo to, da boste vedeli. No? To je pa fakt. Nina, greva naprej s kolesom. Največkrat v svojih epizodah izpostavljaš, da si v stiku s svojimi poslušalci, poslušalkami prek Instagrama. Torej, kje in kako graditi uspešno podcast skupnost je za vse, ki se ukvarjamo s kakršnokoli vsebino ali z ljudmi, ki jih nagovarjamo, seveda temeljno vprašanje. Kako se tega lotiti? Moraš poznati svoje ljudi, pa se potem odločiti za platformo, moraš vse poskusiti, pa čakati, kaj rata, se moraš konstantno prilagajati algoritmov, ki se spreminjajo v stotinki sekunde. Kot control freak, kot PR-ovka, zdaj predvidevam, da imaš nek načrt, ki se ga držiš. No. Ne, nimam ga. Spisan ne, tkole. Ne, nimam. V bistvu, ne, nimam. Če bi se tako lotevala svojega načrt, mislim, svojega projekta, ki sem bila še v tem, bi po mojem ga zgubila kmal. Ne, zelo grem po navdihu, pa tako, jaz sem ta omrežja vsa uporabljala že bistveno prej. Ne. Ena stvar, ki se je zgodila, malo preden sem dala jaz podcast ven decembra 2019, sem naredila eno tako anketo na unmu, Typeform platformi in sem postila odprta vprašanja, se pravi vprašanje in odgovarjaš, kakor češ, ne ono, da ima želi postavljeno vprašanje in sem jim mojim sledilcem, pretežno so to sledilke, ponudila, da pač odgovorijo in se mislim, da se jih je tako ene 250 lotal tega, ampak bolj pomemben podatek je, da je bila povprečen čas izpolnjevanja, mislim, da je bil 45 minut. Kar se mi je del ful fascinantno in jaz sem takrat dobila ful dober pogled v to, kaj dejansko ta publika od mene v tistem trenutku pričakuje. Ne sem s temi vsebinami ful začela. Takrat se je, tako, ko sem rekla, začel COVID, smo imeli malo drugačne vsebine, nisem mogla imeti gostov, ker nisem mogla snemati, pa tudi nisem še znala snemati nadaljavo in tako naprej. Ampak, načeloma se jaz poslužujem ful tega, da sprašujem, pa meni malo pregorevajo zasebna sporočila na Instagramu. Jaz imam tako res ful veliko komunikacije tam. Dostkrat tudi kakšne ideje tam dobim, tudi sogovornike, zelo velikrat tih usmerim, pol, da se gremo naprej pogovarjati prek maila in tako naprej. Tako da jaz se zelo, zelo na tej ravni, pa zelo, zelo organsko, ni neki, ful sem vesela, da ni tega načrtovanja ful velik, no. Res, moram biti iskrena, no. To seveda pomeni ogromno tvojega časa, ki ni samo služben, ampak absolutno pohvalno. Zdaj, odbite, dobite tu čez leta, čez vse te, vsaj najnih zadnjih 8 sezon, poskušala z vsem mogočim. Najprej se je mimo grede zdelo čisto enostavno, ker je Val 202 seveda v širši javnosti izjemno pomembna znamka, izjemno priljubljena in pač se imamo na Facebooku in Twitterju dovolj followerjev, se je to zdelo čisto dovolj.
Hitro sva seveda ugotovila, da to ni dovolj za neko skupnost, za zveste poslušalce, ki so ti pripravljeni podariti čas, da moraš to skupnost nujno negovati, nagraditi, predvsem pa z njimi redno komunicirati. Vem, da se tega oba zavedata. In ja, iskreno odprto spraševati za mnenja, sprejeti kritiko, odgovoriti na kritiko, kar pač korporativni Facebook profil ne nudi ali pa ni dovolj, vse, če tega tam ne delaš dovolj redno. Potem sva odprla, se spomnim, Twitter profil, zgradila super skupnost, hitro so ljudje začeli se pogovarjati o tehnologiji, se spraševati med sabo, spraševati naju, super smo se imeli, ampak Twitter ni več Twitter, X nekako ne ustreza najnim vrednotam. Potem sva 400-krat, seveda po aferi Cambridge Analytica, vse linke vzela z Facebooka, rekla, da se ne bova večno prilagajala korporacijam, da ne morejo korporacije seveda krojiti življenja neke vsebine. In zdaj na koncu odprla Discord, skupnost v tehnologiji, ki se je izkazala za zelo dobrodošlo, ker so najni poslušalci tehnološko zelo dobro pismeni, izobraženi, so tam doma in jim to pač ni bila težava. No, je pa pot do tega, kako najti neko ustrezno komunikacijo, tudi zaradi tega, kako se korporacije obnašajo z mediji, z vsebinami, z ljudmi, z uporabniki, zelo težko. Ciril, kaj pa vi, atmosferci, ker vse ti osebno, tudi tvoja kolega, ste neke spletne zvezde, seveda že dlje časa, podcast zdaj delate drugo leto, drugo sezono. Kako torej z uporabniki, z dostopnostjo do njih, z odgovarjanjem na nešteta sporočila? Ja, to je taka nabita tema s tisoč pod vprašanji. Tega je zares veliko, tako kot si ti rekla. Jaz recimo najrajš komuniciram, ne vem, to se kar naravno se mi je zgodilo prek Instagrama, ampak to samo zato, ker se mi zdi, da tam lahko še folgam. Jaz, ko sem začel s komotar minuto 2.16, sem po dveh letih, mislim, da sem imel pol na lagerju že nekaj čez 5000 sporočil, vprašanje, koliko jih je zdaj in preprosto nisem zmogel in sem se moral na eni točki odločiti, da ne sfolgam vsega, kljub temu, da je v resnici to moja služba. Veš, kaj me ljudje vprašajo, ti pa koliko časa pol ti to odgovarjaš, ker ne gre toliko za odgovore v komentarjih, razen če podležeš kdaj, ker smo vsi, ne, imaš dober dan, pa slab dan, pa včasih izignoriraš dis, včasih ga pa ne moreš. Ne? Ko vprašanje, kva se ti že prej vse zgodil, pa nisi na 3000 obratih, ampak si na 10, ko odpreš komentarje. Ampak dober, to je pač, tako pride, pa tako gre. Sporočila so pa tiste, ki si pa jemljamo k srcu. No? Zato, ker jaz mislim, da je vsaj pol sporočil, ki jih dobimo, poleg tistih velike pohval, pa kakšna pripomba, pa predlog in te so mingredi res da best, ker ti folk predlaga ljudi, ki jih tudi približno ne poznaš in ti lahko obogatijo vsebino, pa tudi, če do vsebine ne pride, ti lahko obogatijo znanja pa zavedanja, da obstaja še drug kot pri eni temi. Zato se mi zdi prebiranje sporočil the best. To je super. Poleg tega pa ogromen časa ali pa velik časa namenimo temu, da svetujemo pri nakupu avtomobila. To je pa pač vse en najpomembnejših nakupov, se mi zdi, kolikorkoli, no, pogledaš, pa obrneš. In tukaj se pa treba človeku posvetiti. Je pa res, da to nam pa zdaj v tej točki jemlje že toliko časa, da razmišljamo, da bi pa vse to tudi zmonetizirali, zato ker ne namenimo temu 17 sekund, ampak včasih 10 minut, 20 minut, pol ure, včasih se s kom slišiš po telefonu. Ker veš, enako pomembno je odgovoriti študentu, ki reče, stari, jaz imam Jurija 200. To jaz sem prejšen avto, sem mami razbil, zdaj pa neki mami rekla, kup si svojega in zdaj za Jurija 200 ali pa za 2200 moraš predlagati en avto, ki ima že neki za sabo, se ne bo kvaril, a veš, tle greš lahko predvsej globok. Ali pa tistmu, ki te praša, pa suši, jaz imam pa 200 Jurjev, pa bi rad neki kupil in se rad temu človeku posvetiš, zato ker ni kar vse en kaj kupiš, no, prav zares. In dobivate takšno vprašanje s takšnim razponom? Absolutno, pa zdaj bom rekel, da je razpon še manj, da je od 500 evrov pa do pol milijona. Jaz sem prejšnji teden svetoval za avto, ki je bil, mislim, da 370 tisoč en Bentley. Ampak, veš, to je tako, vse živo pride. Pač ljudje vse živo kupujejo, no, prav zares. Se vidiš, kaj se po ulici vozi, vse se navozijo samo po ceni avtomobili, ne. Tako da, in, a veš, se to še pove veliko publiki, ne, sej
A mislimo, da podcaste pa na Instagramu visijo sem tisti, ki imajo, ne vem, Jure pa pol plačo ali pa 900 evrov, pa na minimalcu živijo. Pač vsi smo na družbenih omrežjih. Družbena omrežja so spremenila način konzumiranja vsebine pri komplet populaciji, ne pa sem pri določenem modelu. A ne? In vsi se oglašajo. No? Le, jaz pač imam izkušen, ker cene za kabel iPhona se gibljajo med 5 in 25 evrov. Pa. Sej, pa misla, cool to je tudi za, da noš mislim, za me je tudi to zelo veliko denarja. Ne operiram lahko pol z besedom, ki nekomu treba reči, da je rajš tega, ka unga, pa je razlika, že sam razlika v izbiri, ne vem, 50 jurjev. No. Ej, ampak samo ena stvar, ne, to Ciril je ful dobro izpostavil še to, da zberimo si tiste platforme, ki nam ustrezajo. Jaz naprimer zdaj le ful si želim ugrizniti v TikTok, pa ne vem, če mi bo ratal, ne? Zelo iskreno, ker ne vem, pač ne bom rekla, da sem prestara, ampak mogoče. Ne štekam tega kanala. Ne? Naprimer Twitter sem un, OG, ne? Mi dve se poznava še iz unih časov, ki je bil Twitter prijazen, preden smo se začeli ful kregati. Jaz zdaj resno razmišljam, da bom skenslala ta kanal, ne? Ker mi več povzroča več preglavic, kot koristi. In pol je treba te stvari med sabo prepletati, ne? Absolutno, ampak to tak zveni, da si bomo zbrali samo tisto, kar imamo radi in tiste, ki nas imajo radi in da bo vse lepo. Kaj torej s kritiko, absolutno, ja, se verjetno strinjamo, da jo moramo naslavljati, na njo odgovarjati, jo vzeti resno. Kaj pa sovražnimi komentarji? Nina, gostila si trans žensko. Kaj se zgodi potem? A te ljudem odgovarjaš, a jih poskušaš prepričati, da njihovo mnenje vendarle morda ni pravilno ali pa dobrodošlo v tem svetu. Kaj s temi poslušalci? Zdaj vam bom jaz, ki ne nujno, ful moram iskreno zdaj povedati. Imela sem trans moškega in imela sem trans žensko in njeno ženo, ki sta kljub njeni tranziciji ostali skupaj. Jaz nisem dobila razen Twitterja, pa ne vem, če tam kaj bilo mogoče, ampak na Twitterju se ne odzivam. Na te primitivne komentarje imam politiko svojo neodzivanja. Na ostalih kanalih nisem dobila niti enega slabega komentarja. Pa še eno stvar moram tukaj, ki si prej rekla o odgovornosti. Jaz zelo velikokrat govorim tudi o tej odgovornosti, da smo spodobni, da spodobno komuniciramo. Jaz nimam problema, če se nekdo z mano ne strinja, sploh ne. Ampak povej to na normalen način. In jaz poskušam tak način komuniciranja peljati tudi, ko jaz pripravljam vsebine. In mislim, da s tem mal zapiram prostor za te, za take ali napade ali komentarje, ki mislim, da nimajo smisla. No? Tako da niti enega slabega komentarja. Moj brat tudi ni dal šanko v pizzerijo, ker ni hotel pijančko, veš? Moš malo naprej razmisliti. Ne, hočem reči, da to je tak čist praktičen primer. A ne, imaš prav, tako, ko se ti obnašaš, pol to veliko ljudi za sabo potegne, pa se pol oglasijo, ali se pa ne oglasijo. A ne? Je pa vseeno včasih težko, zato ker dobiš tu ne padalce, ki jim je čisto sen, pa veš, da so se itak pošli sem kregati, v resnic pa nač rešiti. Ne? Ja, ampak to imam jaz konkretno, mislim jaz, se po mojem imamo to vsi, večinoma na enem omrežju. Mislim, da ta koncentracija tega načina komuniciranja je tam. Jaz sem se odločila, nažalost, jaz bi fura, da komunicirala pa debatirala pa vse, ampak določene platforme več kot očitno tega več ne omogočajo. Če hočeš ostati zdrav, pa se vsaj približno dobro počutiti, pa zvečer normalno zaspati, je včasih dobro, da kakšnih komentarjev. Jaz daj kakšno kolumno. Jaz sem imela primer, naprimer, mislim, da polete enkrat sem dala eno kolumno ven in se je pogrom zgodil. Jaz sem se obljubila, da teh stvari ne bom brala. Res, iskreno, zato ker ni point v tem, da pol sebe sekiram še en teden. Plus, ena od najboljših citatov, po mojem si ga enkrat prebila na steno, lepo oblikvala pa tako, je, mislim, da je Oprah Winfrey enkrat rekla, da si ne zasluši vsak tvojega mnenja slišati. In jaz se poskušam tega držati. Ko govorimo o komunikaciji s poslušalci, poslušalkami, kako je videti poslušalec, poslušalka podcasta Lovim ravnoteže in atmosferci? A se o tem sprašujete pred snemanjem, med snemanjem, po snemanju, a si tega enega ali skupino ljudi kot ustvarjalca kdaj predstavljate?
Kaj, jaz sem se že s toliko ljudmi srečal na ulici, ki pravijo, da spremljajo ali poslušajo atmosferce ali pa da spremljajo komu terminuto, da sem že zdavni njihov fantazirati. Kdo je na drugi strani, ker te res vse živo preseneti v pozitivnem smislu. Jaz se spomnim, da je komu terminuta laufala po moje leto, dve, pa sem prišel tam poleg Miklavža, kjer sem prej živo na Dravskem polju, je še en manjši kraj Rogoza in tam vedno z avtoceste dol zapelem. In tam imajo en mikromerkator, tak res mehen je, pa ponovno sta dve prodajalki 50+, in ona ta starejša od obeh, ki je pa 65+, se mi zdi, da je bila tik pred penzijo, je rekla, dober dan, gospod Komotar, kak imate vi fajn vlog? Pa, a veš, vse živo te preseneti, tako da jaz, kaj pa jaz vem, se lahko rečemo ja, pa da poslušajo najbrž, imamo več, ali pa zagotovo je več moškega spola, fantov pa moških, ampak vse živo, no. Se mi pa zdi, da je seveda odvisno tudi od osebine, ne. Jaz kadarkoli se malo hecam, pa pol to veliko ljudi zelo razjezi, kdaj je kakšen video objavim na Instagramu, kakaj skuham, ne, ker bog ne dej, da bi to objavil, ne. Ampak takrat se pa oglasijo vse tiste, jaz imam 25, 75 ženske, moški, takrat se pa ženske oglasijo, pa pol komentirajo, pa ne da bi hotel generalizirati, da sam zato, ker sem pa za šporgetom, pa se ženske oglasijo, ampak pri meni je očitno takrat, in to vedno pozitivno, da preletijo s komentarji pozitivnimi, ne samo ženske, ampak tako se mi takrat zgodi, tako da vse živo dobiš. Se najbrž je pri te podoben, da te kdaj preseneti, da pravi kdo, da posluša, pa si ne bi mislila. No. Ja, jaz imam kontra, jaz sem po mojem tam 90% na podcastu, 90% mogoče okrog 80-20 v prid žensk, na Instagramu imam 90% proti 10% moških, ampak jaz sem imela zelo dolg časa na podcastu, sem v ženskem spolu naslavljala vse, zdaj sem šla malo v boje, in jaz sem bila ful prijetno presenečena, ko so se javljali moški in rekli, da jih v bistvu ne modu, da jih v ženskem spolu nagovarjam, kar se mi je zdel ful fascinantno in sem bila ful ponosna, da imamo take krasne moške v naši državi. Drugač pa, ja, jaz sem imela primer prejšen teden, ko je pristopila na enem sprejemu ena starejša gospa do mene in hotela zmotati, da bo nekaj rekla in jaz sem si že tako mislila v glavi, kakšen pogovor bo zdaj se odvil in kaj bo zdaj želela. Nisem si mislila, da bo slušala podcast in mi je povedala, da je zdaj avgusta slišala za moj podcast od bivšega veleposlanika Finske, ki je bil v Sloveniji in mi je danes mail poslala in sem ugotovila, da dela v uradu predsednice kot svetovalka za človekove pravice in podnebje. Ko ful te preseneti, kam vse seže jo neke vsebine, od nekih, ne vem, študentk ali pa mladih punc, ne vem, meni je ful všeč, ko se kakšna dijakinja oglasi, da razmišlja o tem, kaj bi s svojim življenjem naredila, na primer, kjero pot bi izbrala, ker jaz pri 17, 18 letih definitivno nisem o tem razmišljala, tako da je ful fajn, ja. Midva sicer verjameva, tudi veva, da imava vedno več ženskih poslušalk, ampak si absolutno ne laževa, da je tehnologija še vedno zelo, zelo, zelo moški svet. Isto stereotipno bi jaz rekla, da atmosferce posluša jo moški ali samo moški ali pač večinoma moški in lovim ravnotežje samo ali večinoma ženske. Zdaj stereotip ali ne, a poskuša ta v svojih vsebinah spolno načrtno teme ali goste uravnotežiti. Jaz lahko priznam, da mi dva to počneva. Jaz sem si po nekaj sezonah zadala nalogo, da v tem podcastu mora biti več žensk, strokovnjaki in gosti, ker lahko o tehnologijah seveda debatiramo tudi ženske, je pa zelo težko. Ampak to počneva kar malo načrtno. Če so trije gostje moški, sva že tako, aj, kje kaka ženska, lahko prosim, dejva kako temo na stran, samo zato, da zdaj pride kakšna ženska in potem gremo z naslednjo temo naprej. Ko je pri vama s tem spolnim uravnoteževanjem? Jaz moram priznati, da do zdaj, pa tudi bomo videli, kako bo naprej, zagotov nismo najprej ali pa aktivno gledali, da bomo imeli tudi kakšno žensko, ampak smo najprej gledali po področjih, ki nas zanimajo in seveda, če z tistega področja kdo predlagal ali pa smo videli, da bi utegnila biti zanimiva gostja, smo jo seveda povabili, tako kot smo imeli dve pilotki policijskega helikopterja, pa smo imeli na dlani najprej dva pilota, pa smo rekli, ne, se nas zanima seveda tudi druga plat letenja, pa mogoče njihov vidik, čeprav na koncu vidiš se pilot, to je, veš, ni razlike v spolju. Je treba v helikopter, pa je treba človeka rešiti, pa nazaj lo pripeti.
ko letiš, pa je jeklenica sam par metrov od skale do rotorja, ne govorim. Tako da namenoma ne, se pa veliko pogovarjamo o tem, da bi pa vsem večkrat imeli kakšno žensko in seveda pol sem pa tja pogledamo tudi levo, desno. Ne. Sej to je ena taka kar zanimiva tema, na katero smo se glih v podcastu z Anžetom prejšnji teden kar dobil vnel, da ne rečemo sporekel, namreč atmosferci smo v goste povabili Anžeta Tomiča, to se pravi ene vrste starešino slovenskega podcastanja, pa Klemna Selakoviča, ki se mi zdi, da z svojima ideja podcastom gleda tudi precej naprej, pa da nam rekel, da smo se sporekli, ampak Klemen recimo rekel, lepo sluši, jaz ne gledam na spol in je pa res, da je pri njemu veliko več moških. Ne? Anže je pa ravno to poudaril, da vidijo pa se truta to uravnotežiti. Jaz pa mislim, da je zares treba pogledati obe smeri. Absolutno pa mislim, da ne bi šel pa zbirati gosta ali pa izbrati gostje samo zato, ker je ženska. Sveda, to pa ne. Se mi zdi butasto. Nina? Mislim, zdaj, kot ženska razumem in podpiram to, da je treba te stvari gledati in uravnoteževati. Ne moram reči, da sem bila prosti besed. Težko je uravnotežiti stvari, vem. Ja, je težko, ampak a veš, ko si pa enkrat, tako, ko enkrat veš, da se ne vem, v medijskem svetu pojavlja, ne vem, 75% moških in da tvoja realnost skozi različne kanale kroji moški pogled na stvari, pa se začneš malo sprašovati. Zdaj, pri meni je drugač. Jaz imam večinoma ženske sogovornice, ker bi to tudi na men. Moram pa zelo iskreno reči, da sem v zadnjem času osebno fascinirana nad problematiko mladih fantov v družbi, ker se mi zdi, da se njim ne posveča dovolj pozornosti tudi pri nas. Zdaj sem imela pred kratkim en krasen pogovor z Galom, ki ustvarja kanal Redko besedno, drugač pesnikom, ker sva se ful veliko o tem pogovarjala in bi ful rada odpirala prostor tudi za take pogovore, da pridajo mladi, fantje in dekleta, no, ampak predvsem tukaj mislim fantje, do nekega prostora, kjer lahko povejo, kje imajo zadrege, kje imajo zdaj izzive. Od tega, da imajo, ne vem, pomankanje moških zgledov, do tega, da ne znajo svojih čustev besedo, do tega, da imajo občutek, da ne vejo, kakšna je njihova vloga in mesto v tej družbi in tako naprej. Tudi ta del se mi zdi pomemben in zanimiv in absolutno potreben, da se usmeri žaromete van. Kaj sem vam še želela vprašati? Ja, kako gledate na konkurenco? A se temu v podcast svetu sploh reče konkurenca? To je taka beseda tradicionalnih medijev, bi rekla. Koga sicer poslušata, spremljata doma ali v tujini? Se torej po kom zgledujeta ali koga dojemata kot nevarnost? Oba sta bila že gosta na mojem podcastu, tako da jaz sem ful vesela, ker lahko svoje kolege in kolegice povabim. Ne, načeloma meni se zdi okolje slovensko podcast okolje tako zelo neslovensko. Se mi zdi, da se tako ful podpiramo. Ti si zdaj rekel, da si imel Klemna in Anžeta. Meni se zdi to ful fajn, no, da se prepleta. Drugač pa jaz zelo rada poslušam slovenske podcaste. V zadnjem času sem malo te politične padla umetnost možnega, ki smo ga danes že lahko poslušali, ali pa kakšen LDGD, pa tako naprej, pa tudi veliko tujih. No. Tako da se pa veselim, prej smo imeli bivšega predsednika tukaj. Jaz sem bila ful vesela, ker je naznan v podcast. Ga ni poslušam, mogoče, ker malo veliko smo že njega slišali, ampak mi je ful všeč, ker sem rekla tako, če ne drugega, on bo eno publiko pripeljal na ta kanal, ki mogoče do zdaj še ni bilo. In meni je to super moment, da tudi taki ljudje pridejo in ustvarjajo te vsebine, potegnejo noter ljudi, ki mogoče tega kanala še niso prej poznali. Jaz recimo pogrešam še kakšnega avtomobilskega vlogerja, ne? Sem mislil, da bo tega kaj več rata, ali pa se ni zgodil. Ne upajo. Ja, ne vem, ma ni težko do avta prijeti, sam se ljudje se pa pol hitro srečajo s tem, da je treba delati, pa da v bistvu se staviti en vlog ali pa eno vsebino ali pa en set storijev, če hočeš delati dobro, pa kakovostno narediti, da to ni kar tako. Mislim, to lahko narediš petkrat pa desetkrat, ker pa to job rata je pa pol, pa se pa začne zatikati. Pol pa pride do tega, da je fajn, da imaš en zaledje, mogoče tudi malo novinarsko, pa tako. V glavnem, kar se konkurence tiče, meni se zdi, da je fajn, da je veliko podcastov, zato ker se mi zdi, da s tem pridobimo vsi.
Jaz včasih sem poslušal skoraj izključno slovenske, oziroma tako sem začel, z aparatosom, pa z metino listo, pa ni na te pogosto presluhnem. Zdaj pa v bistvu vidim, ali pa sem se zalotil, da če dalje manj poslušam podcaste, preprosto zato, ker mi zmanjkuje časa. Včasih sem pa vse živo poslušal, no? Veliko zgodovinskih podcastov, History on Fire, pa Hardcore History od Karlina, pa tako naprej. Pa športni podcasti, pa tako, veš. Jaz vedno se malo hecam podcasti, da so mi malo pomagali ostati živ ali pa preživeti, zato ker sem se vozil 10 let Maribor Ljubljana praktično vsak dan in jaz sem take vrste človek, da me radio ne zapele ali pa me muska ne potegne za več kot 20 minut, to če si Aerosmith gor vržem, pa znam vse na pamet. Pol pa ni bilo veliko izbire, se mi zdi radijskih postaj, val 202 na čelu, ok, ampak pol pa živi bilo malo spremembe. Pol sem pa podcaste srečil, po 2 letih trpljenja v avto vsak dan, a veš, 3 urce. In so mi pomagali ostati zbran in to je to. Pa smo pa hoteli začeti snemati že ful prej atmosferci, sam sem videl, da bomo fajtali isto, kar sem jaz z vlogom fajtal, pa da bomo mogli najprej ljudi naučiti, kaj je sploh to podcast, pa sem rekel, dejte vi vsi to narest, pa pa kaj bojo ljudje že preurali kakšno ledino, bomo pa mi vleteli in smo pa počakali. Zdaj pa ne rabim razlagati, kaj je podcast, kot sem rabil razlagati 7 let nazaj, kaj je vlog, sem rekel, ne rabim še enega tanzga fajta. In se mi zdi, da smo se prav odločili in zdaj smo danes tukaj, ne? Pa govorimo o podcastih, a ni the best. Ja, upam, da je, ker sem vaju že spraševala v kritikah in komentarjih, kaj pa samo kritika, ker spet je Nina omenila, da je sicer kontrol freak in perfekcionistka, ker Ciril si toliko časa na sceni in si izjemno uspešen, seveda zaradi kakovosti avtomobilistični novinar skozi celo kariero, ker veš, kaj pomeni zrezati vlog na minuto ali 30 sekund ali 8 sekund ali koliko imamo zdaj še samo pozornosti, ko na spletu nekaj vidimo. Ali pri podcastu razmišljate potem podobno s tem rezanjem, s tem, da smo se nekaj zmotili, da ni v redu, samo kritika? Ja, ne, dobrodošla pri podcastu odveč morda. Jaz moram priznati, da mogoče sem mene, pa mogoče me enkrat kasneje to rekla, da je to kritika. Zdaj mi je še fajn, pa mi je super, da mi je fajn. Jaz sem najbolj vesela, ker mi ni treba nič odrezati iz epizode. Meni je toliko fajn ta kanal, ker lahko tudi zabluziš, pa je čisto ok. In najlepši kompliment, ki ga dobim od poslušalke ali kakšnega poslušalca, je, jaz imam pa občutek, da za sosedno mizo sedim pa prisluškujem pogovoru. Meni je to tako, se mi zdi, da sem se tako pozdravila tudi tega, zato sem prej rekla bivša, da sem se malo zdravila tega iskanja popolnosti pa nadzora in tega, ker sem ga imela cel življenje čist preveč, tudi zaradi poklica, ker sem ga upravljala. Je pa še ful stvari za zboljšati, ne, ful bi si želela, jaz bi si ful video želela vklopiti, ker se mi zdi tako mission impossible, ker gledam pol tlele atmosferce, ker ima to postavljen, ne vem, pač en kup enih stvari, ki se še da naresti. No, niti mogoče ne toliko long forum, ampak mogoče bolj te klipe za druge stvari, pa za promocijo na drugih kanalih, ampak pride, ni to nujno, fajn bi bilo, tako da prostora za rast je še ful velik. Jaz sem se mogel klekar malo prevadati tej situaciji s podcastom, zdaj, ki pri vlogu pa pri kvikih, to so te videi bolj pokončni format, krajša osebina, ki jih delam zdaj 2 leti, to je orto zregulirana osebina. To je, a veš, jaz posnamem, ne vem, za 1/2 ure materijala, pa pol objavim 2 minuti, ne, tle je res nasecken v nulo in tukaj sem totalen kontrol freak, kjer se mi zdi, da norim, če me 1/10 zmot, pa če flow ni dober, ne. In pol po 6 letih tega orto nadzora, ker si nervozen non-stop, ker si sam najbrž največji kritik in res skozi gledaš, kaj vse boš ven porezil, da bo res dober flow, ker flow je kralj, ker dobro veš, da če imaš super vsebino, pa jo slabo zmontiraš, je pol je švoh content na koncu, če imaš pa poprečno vsebino, pa je dobro, skupaj spravaš, je pa lahko super, a ne. In tukaj se včasih dela razliko, ker zrezi se dela, se ustvarja tudi humor, ali pa se ustvarja napetost, pa ne rabiš sploh nič reči, a ne. Medtem, ker pri podcastu, zdaj smo pri, ne vem, 52, 53 v letu pa pol, se mi zdi,
mislim, da sem enkrat zrezal 20 sekund, to pa samo zato, ker sem jaz dvakrat zapored rekel, ena in ista stvar in sem rekel, pa dobro. In takrat sem dal to ven. Drugač pa nobenega podcasta ne režemo, tako kot se zgodi od začetka do konca, valjda pridejo tudi nerodni momenti, sem pa, veš kaj, recimo nam je kar dost lažje, jaz občudujem vse vas, ki delate podcast, pa ste sami. Zato, ker... Hvala, končno. Ne, ker to je, veš, jaz se naslonim na Jureta, jaz imam vsak podcast, če smo mi trije plus gost, imam eno tako fantazijo, ker si mislim, gledam gosta, pa si želim na začetku, ker se še uvod dela, pa Jure, če bila, si mislim, fuck, jaz bi ta podcast razčist nač rekel, daj, da vidim, če mi rata. Spravo, veš, mi imamo vsak skor 20 let ene karijere za sabo in se naslanjamo en na drugega, jaz nisem nič nervozen, če mi bo zmanjkal, ker vem, da boste unedba ustrelilo, ali bo pa itak gost, ki je povedal, ker so ponovat fajn gosti, a ne. In vodati podcast sam ali pa z dvema friendoma v prvi vrsti, plus friendoma, ki sta tako dobro podkovana v temi na področju mobilnosti, je, kar se mene tiče, na nek način džabe. Mi smo se bolj morali naučiti biti tih. A veš, mi smo prišli vsak iz svojega medija, pa vsi smo precej dobro uveljavljeni. Jaz nisem začel podcasta ali pa nismo začeli podcasta delati zato, da bomo preživeli. Mm. Mi smo začeli podcast delati zato, da bomo delali dobro vsebino in ni to en kanal za neko uveljavljanje. In potem si res uveljavljanje nas samih. In potem si res relax, tudi če si cel čas tih. In to je ful lažji. To, kar pa vi delate, pa svaka čast, ker možeš biti tudi skoncentriran v futbol. Veš, jaz sem meni včasih malo zabluzim, pa se malo tako, pa grem pogledat, če še snema tist, pa tako. Mi gre, ti moš nujno začeti z videom, mi smo prvo leto delali sam s telefonom, pa sam en kot. Tom pa šla na šolo. Ono se vse en, jaz dostkrat grem recimo podcast pogledat na video, sam prvih 10 minut, da malo dobim feeling, pa vibe, da vem, kako zgleda prostor, pa kako zgleda voditelj, pa gost, pa prišal tam na audio, ko se preselim v avto, a ne. Tako da tukaj sploh ne komplicirati, vem pa, da če si control freak v dobrem pomenu besede, valjda hočeš, da je dobra slika, pa da je dober kot, pa da je roža notr, glih prav, pa da je majk, pa svetloba, pa da je tako popeglan, kama Selaković, pa to, a veš, ali pa tako, da ko pol zgledaš, da skoraj tako, kot vlog od Bita Severja, ne, ker to vse tako smooth, pa muska, pa vse, a ne. Ampak ne rabaš tega. Sam daj sliko, it's good. Ej, ampak veš kaj, fulez mi zelo glih pripravljam, sorry, zdaj malo promotion, ne, zdaj bom. Ampak glih pripravljam za petek solo epizodo. Veš, fulez zanimivo, jaz tako, skozi imam v glavi, kako moram občinstvo pripeljati ful zanimive goste pa gostje, ne. In pol dobim sporočilo in to kar nekaj, ne, tako, kdaj bo spet kakšna solo epizoda? Ker je čist drugo, ne, ker se moš ful bolj, mislim, dajmo biti iskren, ful se moš bolj pripraviti za solo epizodo, ker za epizodo z gosti, ne. Tako da ja, tudi to, ne. Tako da, jaz te razumem, jaz tudi rada govorim samo sabo. Ne, k tej debati se raje ne bom priključila, kar se tiče samokritike, ker jaz sem tukaj... Radijska šola nikoli zadovoljna, bolj ta vlog moment, flow mora biti, tudi če bom vse 600-krat obrnila na glavo, tudi če bom zrezala stotinko sekunde, flow mora biti, stotinko sekunde je treba vrč ven, seveda, nujno. Nekaj ful boli. Kaj? Boli. Ja, ja, boli tudi, ampak kar hočem poudariti je, da Anže seveda bolj razmišlja kot vidva in potem se mi zdi kar dobro, da se nekje na pol poti najdeva in odbita dobita funkcionira. To je to. To je to. Nina Gaspari, Ciril Komotar, zelo sem vesela, da ste si vzela čas. Pozdrave tudi od Anžeta, seveda se slišimo v podcast aplikacijah, upam, da se tudi kaj vidimo. Bamo sem, hvala za pozornost. Naročite se na Lovim ravnoteže, atmosferce, odbite, dobite. Hvala.